Dan kasneje na taboru 4 na južnem Sejetenju, še dan kasneje se takole 10. maja leta 1989 dospenjamo proti najvišji točki na svetu, tule spodaj, kar globoko je južno sedlo, torej nekaj šotorov vidite, 800 metrov pod nami so že ti šotori. No, meni se takrat na tem predvrhu začela taka osebna drama, zmanjkal je moj dodaten kisika, iz jeklenke, sesedil sem se na tla, ne pol ure rabo, da sem se začel počas vendarle premikati in se zavedel, da se moram pač brez kisika prevleči do vrha, če ga hočem pač Everest osvojiti. Zdaj po 10 letih se jim ponudila druga priložnost in res mi je uspelo se prebiti na vrh Hilarijeve stopnje, kjer sem že srečal prijatelje, ki so se vračali. Seveda, potem sem pa že pozno bilo, no in pol 8. zvečer, 10. maja 1989, sem stopil na tisto točko na Zemlji, če tako malo poetično rečem, ki od vseh sega najvišje proti vesolju. Nobenega posebnega zmagoslavja, treba je še varno nazaj, to bo vse prej kot lahko, to sem vedel in seveda tisti povratek se je res prevrgel v pravo dramo. 7 ur sem rabil, 4 zjutraj mislim sem prišel, potem ali 3 na samo 7 in seveda drugo jutro ugotovimo, da smo se od 5 vrnili samo 4 v bazi. Potem tisti 4, ki nam je uspelo preživeti, stipe levo, ten skrajno desno, vmes pa Sona Minadživa, izjemna šerpa, prava prijatelja, vendar Sona mi umrl že iste jeseni, ponovno na Everestu, a Dživa pa naslednje leto na Dolagirju. Še dodaten znak, no, da je Himalajske gore so presunljivo lepe, omamno lepe, ampak tudi strašno nevarne. Prvi 3, ki so pripeljali na Kanchenjengo, pred 50 leti, ampak vitalni možje, zelo duhoviti, simpatični, tako če bi mi rekel, bomo aj prišli kar še na kakšno ekspedicijo, ne na 8000, nekaj dosti manj, pa tudi ne, tako je zelo vitalni od takih ljudi, ne, pa posebej še tudi tistih preprostih gorjancev, če si nekaj bolj odprt, se lahko ogromno naučiš.